V naslednjih minutah pa še o težavah, ki pestijo 40% Slovenk. Gre namreč za urinsko inkontinenco, tretjina jih je mlajših od 45, polovica pa starejših od 60 let. In prav o tem s Ksenijo Šelih Martinec, specialistko ginekologije in porodništva. Dobro jutro. Dobro jutro. Morda za sam začetek, zakaj sploh pride do inkontinence, do uhajanja urina? Predvsem bi najprej vam povedala, da uhajanje urina razdelimo na dve osnovni stopnji. Ena je urgenska, druga je urgentna, druga je stresna urinska inkontinenca. In pri slednji igra veliko vlogo genetska, neka genetska baza, na katero se potem nadovezujejo dejavniki tveganja. Pri ženski je najpomembnejši dejavnik tveganja nosečnost, predvsem vaginalni porod, pa tudi sama nosečnost, potem dvigovanje težkih bremen, dolgotrajen kašelj, žensko telo ni narejeno za težko dvigovanje. Ob tem seveda nekatere razvade, kot je kajenje. Vse to vodi do izgube kolagena, do poškodbe kolagena, do ohlapne nožnice, do sprememb v tem predelu in posledično in postopno se razvije uhajanje urina. Pa lahko to preprečimo, kako rekli ste, tudi slabe razvade. Tem se lahko odrečemo, vendar genetiki ali pa porodom pa se je težko odreči vaginalni. Res je, da v tem primeru nekaj lahko delujemo preventivno, vendar tega ne moremo preprečiti. Tako kot ste rekli, ena zadeva je genetika, na katero praktično nimamo vpliva. Ženske ne bomo rekle ne materinstvo zaradi tega, tako da je dobro, da razvijamo metode, kjer pa lahko pomagamo. Kako pa zdraviti urinsko inkontinenco? Zdravimo jo lahko z operativnimi metodami in pa neoperativnimi. Tukaj smo dolgo poznali samo stimulacijo in trening mišic medeničnega dna. Ženske to poznajo keglove vaje. Danes lahko delamo nekaj več, delujemo predvsem ravno na tam. Zmanjkala in poškodoval se je kolagen v nožnici, nožnica je postala ohlapna, ne pridržuje več mehurja in sečnice in zdaj z novimi metodami dvigamo ta kolagen v nožnici. Novi metodi, ki jih danes veliko izvajamo, sta laserska termoliza, torej uporaba laserja in pa plazma, lastna plazma bogata s trombociti. Nekdaj so te operacije veljale za zelo invazivne. Kako je danes s tem? Ti dve metodi sta neoperativni, sta povsem ambulantna posega, torej ne sodita v skupino operacij. Operacija pa delno invazivna je, vendar ne neka zelo invazivna operacija, vendar tudi operacija ne nudi 100% uspeha. Ženske so običajno, če tako rečem, prizadete ali pa izgubijo samozavest, ravno zaradi tega, ker jim uhaja urin, ne odhajajo od doma, ostajajo doma, se s tem zapirajo, o tem ne govorijo. Je to potem še psihološka težava zraven povezana? To je velika težava. Predstavljajte si, da ne veste, a smrdim ali ne, a bom mokra, a se bo to videlo. To je res zelo velika težava, ki ženske zelo zdro in spremeni sistem življenja. Kot rečeno, 40% Slovenk ima s tem težave. Kakšno naj bo ukrepanje, kako tudi prepoznati, opa, čas, da odreagiramo in gremo k zdravniku? Prepoznati težavo ni težko, ker če ti urin uhaja, to hitro zaznaš. Treba je reagirati. Ženskam je še pogosto nerodno o tem govoriti. Redko katera ženska upa povedati možu, namreč to se lahko dogaja tudi med spolnimi odnosi. Tako da ženske, ukrepajte čim prej. Poiščite svojega ginekologa, izbranega zdravnika in res izkoristite metode, ki so danes na voljo, ki so zelo varne in zelo učinkovite. V kolikšnem času pa naj ženska ukrepa? Katera so tista starost? Prej sem že sicer omenil nekaj statistike, pa vendarle, kdaj naj bo ženska še posebej pazljiva, da se lahko pojavi inkontinenca in da je še možno čim prej dejansko upočasniti ali pa preprečiti? Poglejte, leta tukaj niso omejitev. Imamo številne ženske, ki imajo tovrstne težave že pred 30. letom. Torej, ko se težava pojavi ne glede na leta, je treba reagirati in to čim prej. O sami terapiji, če še kakšno rečeva, sicer sva že dejala, da gre za vbrizgavanje plazme oziroma na kakšen način potem to poteka, koliko časa tudi traja sam proces in kolikšen je odstotek uspešnosti, če čisto tako rečemo? Torej, kot vedno štartamo pravzaprav z laserjem. Tako imenovana laserska termoliza, kjer natančno vemo, kaj se pri laserju dogaja, torej stimuliramo celice, da začnejo tvoriti nov kolagen. Zdaj pa, če imamo prvič možnost aplikacije tudi v nožnico. To je poseg, ki je kratkotrajen, povsem neboleč, po posegu gre ženska domov. Seveda pa je treba počakati na rezultat. Tukaj stimuliramo telo, da se obnovi in telo mora tudi začeti delati
delati in nekje po 3 tednih se začnejo pojavljati prve spremembe. Ponovimo 2 terapiji, občasno tudi več, odvisno od stanja in od tega, kako telo reagira. Druga zelo pomembna metoda in tudi zelo uspešna pa je uporaba lastne plazme bogate s trombociti, kjer se ženski vzame kri, neposredno se jo centrifugira in tako pripravljena plazma bogata s trombociti se vbrizga preko nožnice pod sečnico. Ne dela nikakršnih bolečin pri tem. Kaj se pravzaprav dogaja? Trombociti so celice, ki vsebujejo rastne faktorje. In ko jih vbrizgam pod sečnico, ti rastni faktori se iz trombocitov sprostijo in obnavljajo tkivo pod sečnico. Zelo pogosto obe metodi kombiniramo. Tako, najlepša hvala za tale pojasnila. Lahko rečemo, da bomo v naslednjem tednu govorili še o težavah suho in pa ohlapno nožnico. Tako da takrat še več o tem.